Mora država z vsemi ukrepi, ki jih ima na voljo, poskrbeti, da bo imel poklic učitelja čim višji družbeni ugled in veljavo. In da bo seveda tudi temu primerno ovrednoten. In kar je ravno tako pomembno, da bo med najbolj sposobnimi mladimi, ki se odločajo o svoji poklicni poti, predstavljal eno prvih in zaželenih izbir. To seveda ni cilj programski, ne vem, od leta 2008 do 2012, ampak je cilj, na katerem pravzaprav gradimo dolgoročne in verjamemo, da je eden od ključnih ciljev, če naj postane torej, sistem vzgoje in izobraževanja v Sloveniji še bolj kakovosten. Da mora imeti strokovna in tudi širša javnost vselej dovolj časa in možnosti za javno razpravo, za soočanje argumentov, in seveda pomeni, da mora država slediti načelu, da je predvsem večje reformne posege, ki smo jim bili priča v tem mandatu, kar nekaj, da je takšne posege mogoče uvajati samo postopoma in potemeljiti strokovni evalvaciji obstoječega stanja. Nedopustno in dolgoročno seveda škodljivo je poseganje v šolski sistem brez strokovnega soglasja in uvajanje sprememb na podlagi nekakšnih političnih in ideoloških kapric. Nekih konkretnejših ciljev, ukrepov na področju osnovnošolskega izobraževanja smo si postavili kot ene od prvih ciljev, ki ga spet ne bomo mogoče uresničiti po našem mnenju, zdaj, ne, samo v naslednjih 4 letih, ampak je to spet dolgoročnejši cilj. In sicer cilj ustanovljen nekak ime šola široko odprtih vrat. Ideja zdaj seveda je, da šola ni samo prostor, v kateri poteka pouk in potem še interesne in dopolnilne dejavnosti, ampak se nam zdi pomembno, da šola postane prostor tudi kakovostnega preživljanja prostega časa otrok in mladih. Torej, ideja je, da bi se otroci pač v šoli lahko vključevali v različne obšolske dejavnosti, da lahko v šoli opravijo večino svojih šolskih obveznosti, pri čemer jim pomagajo in jih vodijo seveda za to usposobljeni strokovni delavci, in da so prostori šole otrokom na voljo tudi po pouku in po koncu, ne vem, recimo, podaljšanega bivanja, tega, če moramo rečemo, razširjen program osnovne šole. Druga točka, ki bi jo bilo smiselno omeniti, je nadgradnja šolskih knjižnic v multimedijska središča, opremljenost vseh učilnic s sodobno informacijsko, komunikacijsko tehnologijo. V 21. stoletju seveda menimo, da je nujno potrebno zagotoviti, da so šolski prostori, zlasti knjižnice, kabineti, zbornice in učilnice opremljeni z zmogljivo funkcionalno informacijsko-komunikacijsko tehnologijo. Da imajo vsi računalniki široko poslovno povezavo do interneta, da imajo otroci v šoli možnost dostopanja do audiovizualnih gradiv, tudi tiskanih gradiv, seveda. Ena od idej, o kateri razmišljamo, je konceptualna prenova podaljšanega bivanja. Kar zadeva šolo v naravi, zapisali smo v program, da bi morala država poskrbeti za to, da vsi učenci v 9-letnem šolanju imajo možnost, da gredo vsaj 2-krat v šolo v naravi, ki bo finančno pokrita iz državnega proračuna. Nedopustno je, da morajo nekateri učenci, torej, da so nekateri učenci v osnovnošolskem izobraževanju deležni solidarnostnega plačila, recimo temu šole v naravi, strani drugih premožnejših staršev, ker sicer se šole v naravi ne bi mogli udeležiti. Mi menimo, da seveda so to situacije, ki so nesprejemljive in da mora država poskrbeti za to. Ne samo to, kar je bilo omenjeno, ali pa kar je omenjeno v programu, ki smo ga včeraj lahko prebrali, vladajoče stranke, na področju šolstva, da bodo vsakemu otroku zagotovili obisk vsaj ene kulturne prireditve, kako je že v izobraževanju. Tu je treba narediti resen korak naprej. Ne?
da bo vzgojna zasnova kakovostna. Seveda treba šolam omogočiti tudi, da lahko pripravijo in da jim država nudi sredstva za to, da lahko pripravijo kakovostno samoevalvacijo, vsaj zapisali smo v programu na vsakih 5 let.